Čau, lepi ljudje. V tem videu vam bom govorila o vibraciji. Pa v začetku najboljše je, da se vprašam, kakšne vibraciji sem jaz trenutno, kako se počutim, kaj občutim, torej veselje, jezo, sram, zavist. To, kar sem zdaj naštela, mislim, da sem naštela več čustev nižje vibracije. Jeza, sram, zavist. Kot pa višje. Višje sem rekla veselje. In kako se počutimo, tako vibriramo. In zakaj se nam to dogaja? Se sprašujemo takrat, ne? Ko imamo te občutke jeze, žalosti, krivde, zaviste. Kaj se nam tako dogaja v bistvu? Dogaja se v bistvu to, da smo kot otroci doživeli nekaj takega. Morda nas je kakšna skupina vrstniška izločila iz druženja z njimi. Pa smo se počutili zapuščeni. Pa smo občutili nek občutek krivde, sramu, zapostavljenosti. In to se je zasidralo v podzavest. In to nas spremlja potem skozi življenje. In kaj narediti, da bi to prenehalo, da bi to lahko odpravili? A se sploh da to? Vse se da. Tu potem nastopi detoks, se pravi čiščenje. Čiščenje te energetskega zapisa, ki smo ga doživeli kot otroci. Torej, kako pa zdaj lahko to očistimo? Kaj lahko naredimo? Vsekakor je potrebno sprejeti, da pač se nam to dogaja, tako je, kot je. Ne se nič kriviti, sprejmemo to. Ta čustva so čisto normalna. Čisto normalna v tem svetu trenutno, v kakšen živimo. Smo sicer v prehodu, v novo dimenzijo, v čiste drugačne vibracije in zaradi tega je zelo dobro, da tudi se lotimo v tem prehodu čiščenja. In kako lahko to naredimo? Jaz vam večkrat dajem na moj YouTube kanal videa EFT tapkanja, katera vam res lahko fajn čistijo te občutke. Ker kaj se bo dogajalo potem? Potem po teh tapkanjih, ki jih boste opravljali, boste se počutili dosti bolj čisto, dosti bolj pogumne, dosti bolj močne, zavestne, vse bolj. Prav čutili boste to, kak gre iz vas za ta čustva iz nižji vibracij in boste lažje se odpirali čustev višji vibracij, se pravi veselja, radosti, ljubezni. In ko si v teh višji vibracijah, v teh krasnih čustvih radosti, ljubezni, začneš čutiti tudi enost. V bistvu začneš čutiti, da smo vsi eno. Začneš čutiti, da je tudi sosedov Franc ali sosedova Marija. Takrat, ko je slabe volje, upravičena, da je slabe volje in tudi je fajn, da je takrat nasmeh pošljamo. Dobro vibracijo svojo pošljamo. Belo zlato svetlobo pošljamo. Skušamo razumeti to.
skušam razumeti to, da je trenutno pač takšne volje. Pa tudi, če je, ne vem, se obreglo v našem pogovoru, pa če to ni pogosto, je pač ma trenutno neko bolečino prestaja. In bi je potrebno razumeti. In razvijati to sočutje. Tu gre potem za dvig vibracije, da razvijamo sočutje. Razvijamo ljubezen. Razvijamo srčnost. Odpiramo to. Razumemo, da v bistvu smo vsi kdajkoli deležni takših čustev. Seveda pa imamo danes možnost izbire. Ali bomo kaj naredili za to, da dvignemo svojo vibracijo, da čistimo to, da si vzamemo čas zase, da smo vse bolj srčno odprte, vse bolj srčno odprte in vse bolj tako razumemo in lahko s tem tudi pripomoremo sočloveku v takšnih situacijah, ko on ni v dvignjeni vibraciji, ker mi smo zdaj v prehodu in v tem prehodu je dobro, da si podamo roko. Se povežemo. Združujemo, združimo. Zakaj? Zato, da bomo imeli res lep svet, res svet v lepih vibracijah, dvignjenih vibracijah, katere nam tudi prihaja naproti. In zdaj je na nam, da čistimo preteklost, čistimo, kar se nam je teko življenja nabralo in se odpremo za novo, za nov svet. In ravno zdaj smo v takšen obdobju. Ravno zdaj. Torej, ko bo situacija, da vas nekaj nervira, da bi najraje tožili nekoga, kakšne javne uslužbence, ker se vam zdi, da nič ne delajo, ker se vam zdi, da predolgo čakate, se vedno vprašate, zakaj pa jaz zdaj tako dolgo čakam v bistvu? Pa boste odgovor dobili. Delo ima strankova notre. Govorim za javne uslužbence, ki poleg tega, da se z ljudmi ukvarjajo, se tudi trebajo z birokracijo ukvarjati. In zaradi te birokracije jim gre veliko, veliko, veliko časa. In to razburja ljudi. Tiste, ki čakajo. Mi nismo več najbolj potrpežljiva bitja. To sem zdaj lepo povedala, ampak človek je zelo nepotrpežljiv postal. To so človeka. Zato je še kako res potrebno razvijati, čistiti najprej ta čustva, pač takša, kakša se nam porajajo. Pravim, čisto normalna so. Jih samo sprejmemo, objamemo in jih spustimo, da grejo. Lahko tudi čisto tak, da gledamo televizijo. Lahko. Vendar, ko si aktiven, delovno aktiven, so pa te tehnike zelo fajn, kaj te tehnike ti res fajn prepucajo hitro, kakšno takšno čustvo in te odprejo za dobre stvari z življenju, za dobre priložnosti, za dobre situacije, za dobre dogodke, za dobre izkušnje dnevne, ki jih potem doživiš, za res krasen dan. Tako jaz bi bila zelo kratka,
dragi ljubi človek, prepusti se novim izzivom, naredi nekaj na tem, odloči se in sprejmi ta izziv oziroma ta video kot dober za tebe, da v bistvu res lahko ti dano znanje, kako čistiš to, kar se ti dogaja trenutno, vsem se nam dogaja marsikaj, da pa bo nam lažje šlo skozi to pot, pa je fajn, da, mislim, fajn, jaz bom vam rekla tako, je dobesedno nujno, da delamo na sebi. Tako kar fajn delamo na sebi, ker kolikor delamo na sebi, se tudi potem to odraža v naši vibraciji, pritegnemo lepe situacije, pritegnemo krasne ljudi, pritegnemo nove ideje, pritegnemo nove projekte, razvijamo se bolj svoje talente in v bistvu potem tudi ugotovimo, ko smo dvignjeni vibracije. Imejte prečudovit dan. Čau!